Stojim na Vurnikovem trgu pred novo knjižnico in vabim vas, da se z mano sprehodite po novi knjižnici. Zdajle smo avgusta 2017 in se nahajamo v vhodni avli nove knjižnice na Vurnikovem trgu 1. Glavni vhod, knjigomat, medtem ko tukaj bo pa dnevna čitalnica s kavarno. Kavarniški pult, zadnja stena je namenjena lokalnim obvestilom, torej vse, kar se bo dogajalo v Radovljici in okolici, bo na oglasni deski. Tukaj zadaj bodo omare s policami, z revijami, nekaj sedežev in mogoče še to, kje bo potem poletno branje. Seveda v kavarni, pred kavarno in pa na terasi. Tako da predstavljamo si, da bo priti v knjižnico, preživeti nekaj časa ob kavi in časopisu, prav prijetno doživetje. V prvem nadstropju knjižnice smo in kjer stojim, bo po otvoritvi izposojevalni pult. Malce naprej bo prostor, ki smo ga poimenovali Očem prijazni kotiček za slepe in slabovidne ter gluhe in naglušne. Vse do okna pa se bodo razpostirale police, čisto na koncu bo oddelek za otroke z vlakcem, hiško in marsičim. Na drugi strani bo pravljična soba in pa prostor za DVD-je, CD-je in ostalo gradivo. In pa čisto prav poseben prostor je tamle, kjer bodo računalniki za otroke, kjer bodo lahko istočasno igrali različne igrice, recimo skoke ali dirke, in nas njihovi komentarji ne bodo več motili. Tole je drugo nadstropje in v drugem nadstropju se bomo posvečali stroki. Torej, ta prostor bo namenjen strokovni literaturi, v desni strani bo čitalnica, klasična čitalnica in na levi strani soba z računalniki. Mansarda knjižnice bo prav poseben prostor. Tukaj bo dvorana, večnamenska dvorana, skoraj 70 sedeži. In prav ponosni smo, da ta dvorana ne bo vodoravna, ampak bodo sedeži nameščeni tako, da bo imel vsak prav dober razgled. Tukaj bodo tudi študijske sobe, kar pomeni, da kdorkoli nima miru doma, bo lahko prišel v knjižnico, se usedel v sobo, pustil svoje stvari za nekaj časa in dokončal recimo kakšno magistrsko ali diplomsko nalogo. Sicer je pa v tem nadstropju so predvideni še prostori za poslene in pa tisto, kar je res prav posebno, to je pa terasa. Terasa ima najlepši razgled na mesto Radovljica. Zdi se mi, da bo tukaj čudovito preživljati poletja, pomlad, jesen. Na tej terasi bomo imeli ležalnike, stole, mizice. Kavo si bo res treba prinesti in revije tudi, ampak zdi se mi, da lepšega prostora za prijetno branje in uživanje v branju ne bo nikjer drugi. Torej, vabljeni že zdaj, da preizkusite knjižnično teraso.